Zdravo, folk, pozdravljeni v novi epizodi ABL podcasta z Markotom od Naroči avta. Ja, to je Svit iz Zajmi ti garaž. Pa dan z nama David Urankar, verjetno ga že marsikdo pozna. Ja. Hvala za povabilo. Jo, z veseljem. Vesel sem, da sem lahko tule z vama v tem studiu. Ja, tako. V družbi dobrih konjev. Hvala za odziv. Motorjo. Ja. Prišel z motorjem, kakor vidite v zadnji. Ja. Najbolj da začnemo kar s tem motorjem. Malo povej o temu, ker ste imeli to, da ima še ta pravo uro zraven. Vse. Je to zgodba v motorju? Ja, kako sploh prišel do tega motorja, kaj je povezava s to uro, kaj to pomeni? A imamo toliko časa. Ja. No. Planirali smo ene 3 ure na podcast, tako da to je lahko. Ja. Ne, veš kaj, zgodba se je začela, ki je prišel, mislim, jaz že dolg časa sem gledal motorje. Pa kakšen motor bi kupil, bi kakšnega oldtimerja, ali pa tako, vse veš, motori tistega časa, ko smo mi gor rasli, iz tistih filmov, s katerimi smo gor rasli. No in pol, gledam ta zadnjega Bonda in noter voz on, če se spomenta, Scramblerja, Triumph Scrambler, 1200 XE. In sem jaz rekel, ok, to je pa motor, ki bi ga jaz imel. In grem takoj, že ko je prišel ven trailer, sem jaz rekel, ok, to je ta motor, grem jaz na Triumphovo stran, vidim tega Scramblerja, vidim ceno, ki je bila tako ranga, manj kot povprečen avtomobil, ki ga imaš vidimo na cesta, nov avtomobil. Ja, to ni, tukaj ne greš čez, ne vem, tudi čez 40 tisoč ali pa 50 tisoč, tako, ker pri avtomobilih, če hočeš imeti nekaj res posebenega, pa special edition, more, si tako gre, v par sto tisočakih. Ja. In jaz kliknem gor in piše, da ni več na zalogi in gor dol in pol gledam še malo po drugih straneh po netu in najdem v Berlinu enega dilerja, Triumfoga in pokličem tja. In mi reče, imam rezerviranega do ponedeljka do 12. Če je slučajno ne pride do takrat iskat, ne, pač pol, sorry, mislim, pol je tvoj, če pa pride iskat, prej te bom pa poklical. No, in kliče me v ponedeljk, lih tako ene, ob pol 12. ali pa 20 do 12. Ne prav, sorry, David, motorja ni več. Pol pa v bistvu nanesel tako, da pač jaz sodelujem z Breitlingom in smo bili na enem dogodku, kjer smo se nekaj pogovarjali in so rekli, da bojo štartali neko sodelovanje s Triumphom. Sem si rekel, ok, če bo to sodelovanje, prosim, jaz bi ta motor kupil. In pol so oni rekli, ja, ne, sej štekam, sam jih bo sam, ne vem, 270 kosov, pa to, a si zihar, pa jaz, ko jaz zihar sem. In smo ga v bistvu rezervirali, še preden sem jaz ta motor videl. Zato, ker sem, pač, jaz sem rekel, ok, to je ta trenutek, ker se vse zvezde poklopijo in ta motor bo the best. In potem res čez nekaj časa pridejo te slike, veš, te mock-upi od dizajnerja, kakšen bo motor in sem jaz rekel, pa to je, mislim, lepš, ko bi ga jaz zrisal. V glavnem in pol, ja, po nekaj časa res ta motor pride, sem ga šel na Dunaj iskat. S kombijem sem ga dal noter, pripel sem in potem sem poklical Markota in se rekel, Marko, jaz sem zdaj zadnje 2 uri preživel na Googlu, kako to stvar uvozati tukaj pri nas, da ga lahko registriram, a mi lahko prosim pomagaš. In potem sta stvar prevzela Marko pa Anže, ker sta mi, mislim, jaz sem spreten pri teh stvarih, sem meni toliko enih živcev pa teh stvari pobere in res vsakmu. Če nisi veš, če je pač ful več časa porabno. Točno to in vsakmu priporočam, da če imate kaj podobnega, ni nujno, da sam pač uvažate avto, pač karkoli se vozil tiče, mislim, da imajo pri Naroči avto toliko know-howa, da ti rešijo to zadevo v veliko krajšem času, kakor bi jo jaz rešil. Jaz mislim, da sem od trenutka, ko sem motor pripeljal v Slovenijo, da je bil homologiran, registriran, vse pošten plan, da je bil davk plačan, ne vem, aj en teden je šel okrog. Pa še to smo čakali, papirje določene od še prodajalca, pa da so uredili, pa nekaj popravili, ampak ja. Ker so ene stvari, ki pol, mislim, ti zagrenijo celo izkušnjo, ne, kar me ne bi, a veš, če bi se jaz tega sam lotil, tako pa, ko veš, da ena ekipa stoji zadi, se
mislim, ni mi kratelj spanca. Mm. Veš, kaj bi mi recimo tam z homologacije rekel, ok, nimamo vseh papirjev, pa moraš spet klicati, ja, pa se moraš z unim imeti. Pa davk, ne? Ja, pa recimo, pa veliko ljudi ne pomisli, ti pač plačaš motor, jaz sem ga plačal v Avstriji in sem plačal davk zraven. Ne? In pol, ko ga pripelješ sem, ti tudi naša država zaračuna davk in pol ti more prodajalc vrniti ta davk. Ne? In kdaj se tudi zgodi, da ti ga ne, ne? In je boljš imeti tukaj eno firmo zadi, ki ima malo več znanja, kako na njih pritisniti, da ti pol oni to vrne. Da ne probajo. Ja, ker na koncu je to par jurjev, ne? Ja. A veš, to je... Takoj, pa še tist cajt, ki se ga uvažal, so bili, mislim, da še višji uvozni davki. Ali je bilo že pol? Ne, sem tukaj govorival o DDV-ju. Ne? DDV ja. Se plača pri novemu motorju v Sloveniji, oziroma tisto državo, kjer ga pripelaš, zaračunajo ti ga pa tudi tam. In to je treba znati urediti, povrlo razložiti, pa vse. Oni, ti nabaviš nov motor ali pa avto. Plačaš davk tam. Ja. Uvoziš v Slovenijo, plačaš enkrat davk in pol odvajaš davk. In pol je na v bistvu na dobri volji prodajalca, da ti vrne, ker ti lahko ne. Ne, se, on ga plača njihovi državi, to je še najbolj smešna stvar, ki ga ne pokasira on. Yeah. On ga plača državi, samo ne da se mu s tem ukvarjati. In če ne znaš ta pravih prijemov, se lahko zgodi, da si ga pač on mu je verjetno pol pri računovodstvu izkazvati, da je ta davek pol naprej res več vrnil, pa mora pol državi pokazati. Pa tudi, pač njemu sploh, tudi. Ja. Sploh tisti, ki se nikoli še niso s tem srečali v tujini, tisti imajo pol problem s tem, ker mislejo, da jih hočeš okoli prinesti, da ne. Yeah. Pa nočijo, ne? Tako da, to je primer. Kaj pa je še povezava z uro? Čakaj, da še povem, v bistvu je pa to Triumph Breitling edicija. Narejenje osnova je motor Speed Twin, 1200, kubičen, 100 kon, tako zelo, zelo lepo se pelje, ni to zdaj nek ful potovarnik. Pa še zmer 100 kon na to težo. Ja, ampak zame, ko sem bolj od kafeta do kafeta, ja, v centru mesta, ja. Pa tako, sej si prvoščno tudi kakšno daljšo vožnjo, ampak ni pa lih, da bi šel do Dubrovnika z njim. Ja. Je pa super. Je pa tako, da v bistvu, ko sem pa kupil motor, je pa prišla zraven knjigca in gor ena QR koda in jo skeniraš. In potem lahko, dobro, marketinška fora, kupiš še uro. Kjer je zadi, na zadnji strani ugraviran agregat od tega motorja in tudi ta številka, ki jo povezuje, se pravi, ta je 172 od 270, ki so bili narejeni. Tako da in pol, ko imaš en tak zbirateljski kos, ne moreš, da ne bi še te drugega zbirateljski kos. Ja, če boš to enkrat prodajal naprej, tako brez da imaš uro, pa se ne gre. Po moje, upam, da mi ne bo nikoli treba. No. Tako je, to je... Res, tako ka men srce zaigra vsakič, ko se vsedem gor, veš, pa prgem. Ja, tako par simptomov gre, tako ka, veš, če imaš avto, ki si res, ne vem, si ga želel ali pa ka res se rad voziš v njem, vsakič, ko ga pržgeš, gre par simptomov. Zaigra dušca. Ja, glih dobra istočnica, točno zato sva te danes povabila, ker tukaj midva pač sva oba avtonavdušenca na vse, kar teče na bencin in točno o tem bi radi govorili naših podcastih, o tem, kako se ti duša zaigra, ko motor, avto, prežgeš in se zapeleš. Ja. Da, res perfektno. Današnja tema sicer, glede na to, da si zelo velik v avtomobilizmu, tudi ne, kot novinar, je pa v bistvu izumrtje pravih športnih avtomobilov, tudi motorjev. Tle sicer ne vem, kako gre, boš mogoče ti bolj povedal, če gre ok v elektrifikacijo. No, gre. Ampak Lamborghini je julija oznanil, da je prodal zadnji čistokrvni športni avto, zadnji brez pomoči elektrike. Kaj to pomeni za ta svet, kaj to pomeni za nas, avtomobilske navdušence? Jaz bom joko. Ja. Jaz bom zelo joko. Jaz mislim, da je to tako generacijska stvar. Ne? Sprav, mi smo zrasli gor ob tem brnenju, ob tem vonju. Ob recimo motorsportu, kjer je bilo tako glasno, da si mogel gledati karkoli med čepke, kjer je vse hrunel, ropotal. Tako, se mi zdi, da smo ful preveč vsaj mi, ne? Že vidiš pri naslednjih generacijah tega ni več in jaz mislim, da kmal, ne vem, kmal, vsaj
čez 20-30 let ne bo nihče več pogrešal res glasnih avtomobilov. Ja. Razen ene parih, ki smo pa res gor rasli s tem. Pa... Mi dajemo glih ta prehod zdaj, ne? Ja, z teh mi, bencinskih, mi smo glih kleje vmes, ki v resnici noben noče biti. Ne? Ja. Zato, ker tisti, ki bojo imeli samo električni avti, itak ne bojo poznali drugega, bojo gledali ja. Posnetke vzaj, itak bojo tudi električni avti imeli no, slejka prezvočnike. Na kaj je bil pa gnan prvi avto? Paro. Ne. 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 Bojda je okrog leta 1830 ja. Bil en Škot Andersen, ki je takrat je bila sicer kočija, ki je, ja. Je naredil kočijo na, na baterijski sklop. Takrat se baterije nisi mogli vitažati. Kočijo na baterijo. Ja, kočije, ja. Ja, zato, ker pač včasih so se v kočijah pa skonili. Ja, ja. Vzeli kočijo na baterijo in takrat pač... Caroline. Yeah. Pa na Škotskem. Yeah. In je pol pač paradiral s tem, ne. In pol je... enih 20 let kasnej, to je kao, so te začetki, da se je nekaj premikal na, na karkoli drugega kot konji. Pol je pa spet en Škot, mislim, da je bil Davison ali Davidson, je pa naredil celo lokomotivo na štrom, ki je šla zelo počas, pa mislim, da je lahko sam par ton vlekla, ker so jo pa pol delavci, na, tam, ki so delali na tračnicah, so jo uničili, zaradi tega, ker so se bali, da bojo ostali brez dela. Zdaj, pač je bilo, takrat je bilo treba toliko skrbeti za, za vas premog, za ja, itak, veš, šraufati pa to. In, veš, koliko se mi zdaj bojimo, da bo AI pa roboti. Ne, brozil, pa se je, recimo fotografi imajo ful ta problem pri obdelavi fotk. Mm. Ne rabijo zdaj več fotk, rabijo samo AI. Ti ja, obdela ja. Fotko, sam ti njemu noter napišeš, daj mi luno gor, daj mi naštimi obzorje na morje. Ne vem, ja, edo sem Rime padejo, da reči. Ja. No, dobro, in to so bili začetki elektromobilnosti. Mm. Ta, pač tako, v takem štartu so pa takrat... tako, vsaj od začetka, ko so bile te kočije na elektriko, ne, na baterije, je bilo to, so malo tako formulirali, da to je bolj za dame. A ne? Zato, ker ta prav dec je še vedno pač, a veš, vzel uzdo pa, ja, pa, pa videl vseh. Ne, dame pa je bilo pa res bolj damsko, a veš, če, si, če je bila baterija. Okay. In to je bilo, pazi, 1830, a veš, koliko časa nazaj že. Se v bistvu... Dobro, sej, čakaj, da, da zdaj pomislim, mogoče je bila, so bile tudi ja, parne, ok, lokomotive so bile, se pravi, železnice so bile že parne, mogoče ja, na, v Ameriki, da je bila, da je to pogugli, kdaj je bil, da je bil parni avto, da namo kakšnih napačnih yeah. informacij dejal. Ampak fora je pa bila, da pol recimo na prelomu stoletja, ne, okoli leta 1900, yeah. Je bilo pa vsaj v Ameriki, sicer še vedno v Ameriki je bilo takrat, to sem pač v enem članku bral nedolg nazaj, malo več kot 30 tisoč avtomobilov, ne? Ne, se pravi, okrog leta 1900. Hm. Fun fact, koliko mislita procentualno je, jih je bilo na, na paro, na elektriko, pa na bencin? Kjerga leta? Koliko so bile? 1900, okrog 1900. Malo več kot 30 tisoč avtomobilov je bilo v Ameriki takrat. Ok. Preštetih. Se čutam, da je en catch, tako da... Jaz bi dal 50 postop, až da ne vem. Ne, ne, dobro. Sam striki, 50 postop, da so bili... na paro. Na paro. 30 postop na elektriko, 20 postop... Da, bravo, bravo. Ja. Ja, pa tega ne bi nikoli rekel, če ne bi ti zgodil. V bistvu je bilo tako, 40% je bilo na paro, 38% je bilo na elektriko, se pravi para pa elektrika zelo blizu. Ja. Potem pa 22%, toliko ostane, če sem prav zračunil, jih je bilo pa na, na bencin. Ampak je bila pa fora, veš, da to so bili spet. A veš, zato sem odprl to temo, ki meni se res to zdi generational thing. Zaradi tega, a veš, ker takrat ne, una generacija, takrat še ni bilo nafte, tako kot je bila zdaj, ne? Mm. To so pol, v, ne vem kdaj, 1920 do 40, ne, je označen kot črna doba elektromobilnosti, raven zaradi tega, ker so povsod so odkrivali neka nova naftna črpališča. In pol je, a veš, kar naenkrat je nafta ratala, v bistvu ful bolj, mislim, bolj easy si jo dobil yeah. In pa so vsi razvijali te motorje. Mm. Čimer elektriko si imel pa v večjih mestih, pa še to ne najbolj zanesljivo. Ne?
V bistvu je električni pogon ful velikrat hotel prijeti v ospredje, pa so ga zatrli. Ne? Se ja. Električni avti tudi že v 90-ih ali kdaj so bili, pa ja, so jih dali stran. Pazi, pa. Leta 1890, no, mal pred letom 1900, mislim, da je že doktor Ferdinand Porsche, ja. Sprav oče tega gospoda ja. Porsche, ki je pol naredil, ja. Sem nam ja. Zelo ljubo znamko. Je naredil električen avto, oziroma ne vem, je bil prav tako v proizvodnji ali je bil sam k neke vrste pač, tako poizkus, takrat v enem drugem koncernu, zdaj sem pozabil, ki je on to delal, no? Ampak mm-hmm. takrat je bil električen, pa Thomas Edison je naredil par električnih avtov, takrat mm-hmm. z njegovim prijateljem, ki sta ba jaz skup kampirala Fordom. Kaj veš, kako je bilo pa pol z uporabnostjo tega? Mislim, ne, mislim, to, pa... je bilo katastrofa. Mislim, vsaj tist, kar sem jaz gledal, no dobro, ampak te avtomobili so šli ful počas. To je bilo... Tako, kot takrat vsi avtomobili ja, ja. Želim. To, če, pa tudi cest niso imeli pripravljenih. Če je šlo 20 na uro, je bilo že ful hiter. Ja. Pa pol neki so, celo, to sem nekje enkrat zasledil, da so oglašvali celo, da ne bi imeli 50 km dosega. A, res? Ja, to je ja. V bistvu ful, ampak ne. Jaz pa nimam pa pojma, kako se je to filal, koliko časa se je filal, koliko je bila življenjska doba baterije, ja. Ker že zdaj vidiš, da pač je to tudi eden od problemov. Pa že današnji električni avti 50 km je že... Ne, 50 km ja. Ja, ja, je že pač dobro. Vzameš, ne bomo rekel, kjer rentakar, ne rentakar, ko je že. Car sharing. Yeah. In imaš, boh ne dej, da nimaš 100% baterije, ker ne boš nič naredil. Yeah, Nazem greš iz enega konca Ljubljane na drugo. Je deklarirano imajo 100 km, ne, tam nekje 100-130, pa odvisen, tisti pač najhitrejši avto na svetu je rentakar, ne. Ja, ga voziš tako, pa... Ne, pa da greš 50, v elektriko noter, nimaš elektrike doma, navorama neomejena, sam pun gas kost. Ja, kjer dva avta, ker sta najhitrejš po luknah. Ja. Rentan pa služba. Ja. To je. Ja, po vseh tipih, ni važno, to je to. Pa kombi, ne? Drugač, kombi... ne, če lahko povem, ne bom. Kombi gre tudi po šek zelo, zelo dobro. Aha, ja. Gre. Imel sem nekaj časa. Če ti ga ne prevrne. Ne, itak ima nizko težišče, ne moraš, v redu je. To je plus, pa pa še ta Daily Iveco, ima pa zadan pogon. Pa kombi, ki imajo itak, lahko dost volan namotaš na full lock, gre dobro pa še. Pa da se ga lobi. Se da donate delati. Donate povezuje do drifter, vse se da. Sweet drifter, kombi v avtu, če mora hočeš. A je to je tudi kakšna kategorija v driftanju s kombi? Ne, se pa najdejo kaki, ki pridejo dejansko s kombijom, zanj sem gledal. Stovornjaki je tudi. Tudi stovornjaki, ja. Ne, stovornjaki sem videl. Ja, sem s kombijom pa tudi upade, ampak upadejo tako, ne vem, pride ena E36, ali pa ne vem, Nissan 350Z in pa kar nekrat kombi vmes pa še. Ne, veš, tako, ja, v bistvu ful dobro smo štartali debato, ampak tako, kaj jaz mislim, da mi zdaj se bojimo, da ne bo več avtov na bencin, so se nekoč bali, da ne bo več avtov na paro, ker zdaj para, to je pa ta edina ta prava, ne, ker to je pa un von, ne, pa kaj pol mara, ker vsak ve, da voziš avto, ne, ker smrdiš po. Saj to, ja. Ne, saj to je, ja, mi bomo v bistvu najverjetneje neki taki dinozauri pol ostali, te današnji avtomobilski navdušenci, ja, ne vem, naši otroci jim bo po mojem že vse en za to, razen če bojo odraščali ob zvokih, ki jim bomo mi jih skozi dejali, pa bojo oni tem čudaki, ki bojo hoteli imeti v bistvu te avte na paro še, sem prenešene sem. A veš, kaj ti se usedeš v avto, pa obožuješ, kakšen je zvok, pa kako zabrni, ne? Ker nekdo, ki bo pa zrasel v dobi električnih avtov gor, bo pa usedel v ta isti avto, pa bo rekel, jo, skozi neki trese. Ja, trese, pa je glasen, jaz ne moram poslušati. Pa skozi je treba ole menati, ja, ne vem, pa ogrevati. Kaj ti peri noter, kaj si kaj. Zdaj jim ne bo jasen, da je ne 10-15 minut se tega avta ne gon, električen ga pražgeš, pa pumpa. Ja, pa te gre, ja, vse to je. No, sej pa evo, kaj smo glih pri tem vprašanje za omes, vprašanje za pravega avtomobilskega navdušenca, za vikend avto, ne, kaj bi imel raj? Porsche 997.2, veste, kjer je to?
tam nekje 2008. Ja, spet si zadel generacijsko, pač so avti, ki smo pač... No, ampak tako, da bo malo provokativno. 997.2 Turbo S z ročnim menjalnikom. Ali čisto nova Rimac Nevera. Ma, za vikend avto. Ma ne, jaz bi Porsche. Še vedno Porsche izbral. Ja, no sej to je nekako bilo pričakovano. Sorry, mate, če gledaš. Ja. Pa je hud avto. Ne, brutalija. Ja. Ampak je tako, ne, pač un avto je sposoben, sem gledal podatke na četrt milje v 8,8 sekunde, od nič do 100, 1,8 sekunde. No. Porsche Turbo S za un čas, to je bil vrhunc, kar je pač cestni avto zmogel, 3,3 sekunde do 100. Je bilo že nerealno. To je bilo noro za ta čas. A ne? Ja, pa Rimac Nevera 1,81, to je, pa mislim, da ima 10,7 sekunde na četrt milje, Rimac Nevera ima 8,8. To mislim, da nekaj pomeni, da tudi če bi dal Turbo S v prednost, mislim, za 200 metrov, da bi ga prehitel do konca. Ja. Ne? Ja. Tako da to, ampak ja, še zmer, meni osebno, pa točno to, kar si rekel, to hrumenje, to ropotanje, to, da je treba šaltati vmes, pa da pač ni vsakič toliko enostavno, da ni samo pritisniti na gas, pa je to, ne, da moraš v bistvu desetkrat probati, da zadaneš. Ja, to bomo v bistvu mi, avtomobilski dinozauri, pol ratali. Ne. Oziroma, ne vem, ker Lamborghini je pa zdaj po tem, ko so prodali zadnji čisto atmosferski oziroma brez električnega pogona avto, so pa nam povedali, da grejo v smer sintetičnega bencina. Uh-huh. Zdaj ne vem, a je to samo, da se nam zadosti, da mi imamo neko upanje, ali je to pač tudi neka prihodnost, da bi se tja šalta. Kolikor bo ta tehnologija uporabna, pa ne bo škodovala okolju, mislim, da bo obdržal vsaj nekaj časa, dokaj ne bojo avti leteli. Sintetičen bencin v bistvu ima manj izpustov, manj ogličnega odtisa, a ne, kakor navaden avto. Ja, pa tudi, ko pogledaš, od kje štrom prehaja danes, je še zmer, ne vem, 70-80% iz takih verov. Ja, pa tudi ta problem bo, ne, omrežje, recimo, ne, ne vem, koliko je, a je 8-10%, nekaj tazga, do 10% vseh avtov, če je električnih v Sloveniji, smo mi na 100% kapacitete našega omrežja. Ja. In to, kaj se zgodi, če vsi naenkrat polnejo? Tako, ni pomeni, da ni teorije, blackouti bojo, to se v zih dogaja. Ne, se to ne. Jaz mislim, da vsi te veliki koncerni bojo še vedno, mogoče tako, ko so prej razvijali kakšne druge agregate, tako kot tudi, ne vem, na vodik pa podobne stvari, bojo oni še vedno držali te bencinske, pa gledali, kaj se dogaja. Ja, v bistvu v eni fazi pač bojo te stvari pomagale, ne? Prav električna, kakršnakoli pridobivanja, ali bo to vetrna energija, ali bo sončna, pač sonce je močen, premalo ga ponucamo in jaz mislim, da... Itak. Dajmo še mogoče malo več v te, pa veš, tako, kot si ti rekel, da bi bili boljši zalogovniki, ampak to se razvija tudi z električnimi avtomobili. Tako, kot se baterije v zadnjem času razvijajo, je prav neverjetno. Ja. Še kaj pa mene zanima, se bomo znebili bencinskih avto, a ne? Zdaj, kaj to pomeni? Jaz bom lahko še zmer imel bencinski avto, pa ga šel na štreko voziti, ali ne? Ja, mislim, zdaj tle še eno, ne? Recimo, mi je zanč, mi je oče imel enega prijatelja iz Francije in sta debatirala, ker voz 300 konjski avto in se je pritožoval, kakšne dajatve imajo tam, ne? Mislim, da, oziroma se bojim, da bo kaj tazga prišlo k nam. V Franciji je ta gospod je mogel plačati 20.000 evrov na avto, ki v osnovi stane 40.000 evrov, zaradi tega, ker ima 300 konjev. Prav na kilovate in na CO2 gre oboje, ampak to so take brutalni zneski. Wow. To ni tako par sto, par tisoč, to je par deset tisoč. In ja, mislim, da bo taka regulacija prišla, pač v odgovor na tvoje vprašanje. Ne? Ti boš imel kut avto, ne vem, boš imel BMW M3, ampak da ga boš dal na cesto, ja, daj 30 jurjev. Wow. Sej to, kaj pa če ga ne dam na cesto?
To pa ne vem, ne pa imaš pa že spet vprašanje na, na določenih dirkališčih, oziroma praktično na vseh že, malo bolj zaresnih, imaš merilce glasnosti, pa boš imel merilce izpustov, pa boš imel ne vem kaj in bojo po mojem tudi take umetve začele prihajati. Ne. Tam en, ne vem kjer Lamborghini je šel na, na progo, je mogel Murcielago. Murcielago je šel na Nürburgring en, in so ga vrgali iz Nürburgringa dol, s to, ki je bil preglasen. No, ampak, ja, pa serijski, ampak ne, tudi en novejši, isto serijski in je mogel dati neke nastavke gor, da mu je usmeril v tla, zaradi tega, da je zadostil merilcem, pa to je bil serijski Lamborghini. Ne, ni bilo nič, kaj, da bi un menjal. Pa, se pravi, je v redu za na cesto, ni pa v redu za na dirkališče. Ja, ker so, ker so, ker so merilci make gor, ne? Zdaj, je, je pa tudi že za, recimo, za glasnost, ki je direktno povezana že s tem, ko smo govorili, ne? Old, stara šola avtov, te ta pravi petrolhead avti so glasni, v mesta prihajajo merilci glasnosti, ne? In boš imel pre, preglasen avspuh, sam kazan domov. Enako prihaja za merilce CO2 in drugih plinov, ki znajo avto, ki se mim zapelje, ne vem, do 0,1% natančno zmerti. Pa to, tako da mislim, da vse to prihaja. Kazni, da se boš samo pelal in sama taksa, da boš tak avto imel na cesti, da bo pač to res, res, res za elito ostal, ker elita pa še zmer hoče imeti take avte. Ne? Sej, pač to je že danes drag šport, takrat bo pač eliten šport. Ne? Ja. In, ja, nek šejk tam se bo pač vsem prepelal z svojim Murcielago tam v centru mesta na kavo, sam bo pač to plačal, ne vem, 10-20 tisoč evrov. Ne? Če lahko da 20 milijonov za tabelco, bodo pa tudi za takso. Ja. Ne, jaz mislim, da bo veliko povezan z denarjem pa nekimi prepustnicami. A veš, tudi po mojem odvisen bo od tega, veš, kakšni župani bojo prihajali. Ja. Zdaj, se veš, tudi v Evropi smo že imeli primere, ki so prepovedovali od ne vem, nekih nalepk, a tvoj avto lahko gre v neke cone, oziroma bolj ko onesnažuje ali pa bolj kot je glasen, višja bo cena tega, do tega, da recimo z dizlom v nekatera mesta sploh ne moreš več. Ali pa to se pa že skenzal kar, pod nekimi pogoji. Jaz mislim, da bomo v eni fazi prišli do tega, no, se pravi, da bojo centre mesta, če dali bolj zapirali za te stvari, jaz upam, da bojo hkrati poskrbeli tudi za to, da bojo takrat avtobusi pol na vodik oziroma na elektriko, da bojo dostavljavci to. Veš, kaj jaz, meni je, po prvici povedan, mi je super Ljubljana zdaj, ker jaz se še spomnim časom, ko smo parkirali tam pri Zlati ladici, pa ko smo vozili po kongrescu, pa take stvari. Zdaj mi je ok, mi je, da grem lahko tam peš, da lahko diham, da je tako, kam mora biti, da je zelena. Sam je pa fora, da moraš pol poskrbeti za vse druge stvari. Veš, kaj, recimo do 10. ure, če greš ti v center mesta, je kombi pri kombiju. Mislim, veš, tam se usedeš zjutraj na kavo, na kongrescu, zraven je pa nekdo s kombijem pripel v robo, pa ga tudi ugasnil ni za tisti čas, ki ga raztovarja. In ti une hlape direktno. In pa prpele ti 2 centi od stola, ne? Tako sem že bil. A veš, in zakaj teh, a veš, zakaj ne zreguliramo tudi vseh teh dostavljavcev, vseh, ne vem, poštnih, transportnih, dobro, recimo v Ljubljani imamo že kavalerije pa te stvari, ampak se, grejo, to je faza. Imajo, vem, da imajo določene firme, kot smo jim tudi že dobavljali električne kombije, imajo določene ugodnosti tisti, ki imajo kombi na elektriko. A ne? Sam kakšne spet. Ugodnosti? No in više plačilo dobijo ali nekaj tazga, to nam je razlagal, oziroma dobi več na paket pa tako naprej. Ne? In se pol odločajo za to, da grejo na električnega, sem pa vsak dan sicer srečam enega, ki smo ga dobavili, ne? Ampak je pol spet vprašanje, ta kombi ima doseg 100-150 km, pa kako smo rekli, kombi dostavljalski je en izmed najhitrejših vozil na cesti. Ne? Tako da ne vem, koliko on dejansko lahko čez dan naredi, v primerjavi s klasičnim kombijem, ne? Tako da ima še zmer svoje prepreke. Ti jaz povem, kot bivši dostavljalec, da gre čez. Ja. Pač da ti, primer, da imaš ti na Brniku skladišče, greš ti v Ljubljano, mislim, na Brnik iz Ljubljane, pa pol nazaj v Ljubljano dostavljati. Glih cerka, jaz sem došel roko, pa je bilo okoli 100 km, ostali so me 60, 70, 80 km, tako da načeloma gre čez. Sam bi mogel biti počasen, da bi dosegal te. Bi se dalno. Pa ne, bi jih mogo imeti, da bi pol, kaj bi prišel, bi imel že na filanga, pa... Uf, pa zdaj, kaj baterije, sam meno.
kombije. Yes, to je bila recimo ena izmed rešitev tega polnjenja, oziroma predlog, da bi v bistvu bile tukaj bencinske, bi ti sam propelil, bi ti dal drugo baterijo not polno in bi se odpelil. Ne. To bi dejansko rešil ono čakanje vmes. Če se dotaknemo pol teme teh baterij, ja. To, kakšno je pa vajno mnenje, na vzdržnost tega na splošno, pa kam se bo to pol shranil, ker pač umrejo baterije, pa iz kje sploh to prhaja. To zdaj en let recimo malo raziskujem, ker me tudi mene ta drugi, mene predvsem ta drugi del, ne toliko, ki pa jih proizvajamo, vemo, da je grd proces, ne, umazan, mene še bolj skrbi, kam se bo to odlagalo. Ne. To znam, ker, še bo en dokumentarc, na, sorry, ko sem te pretinil, v Sloveniji, Slovenija ena, mislim, da kako tam kopljajo kobalt, ne. Ja, ja, prav no, na roke. Te, pa te otroc, ne. Pa življenjska doba, ko kakšno imajo. Kako se to tako. Pol vse zasuva dol in koliko jih umre na dan in to je noro, ne. No to, ne. In to in druga, mene druga stvar je pa še kam bo to šlo. Jaz imam recimo scenarij, kjer nekak mislim, da bomo čez 20 let gledali dokumentarc, kjer bojo skladovnice teh baterij nekje v Afriki zakopane. Ja, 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 ali pa jih bojo metal v morje in bo pač nek v bistvu pod... bomo vračali, bomo vse nazaj. Ja, prav to je. Ne, ampak to, ta stvar gori tudi v vodi. To bo, ne vem, tam megatone teh baterij bojo nekam odvrgali, da bojo stran od nas in to se bo vnel, ne vem, 5 kilometrov pod vodo. Ful dobro, ne? Ali pa bojo... bo Musk zakupil neko zvezdo. Drugače sem isto mogoče pomislil. Mogoče pa zato razvija. Da, na, da, ja, da bo odpelil vse, ki je nekam, na, pa, ne na Mars. Ali pa smo, včasih smo delali satelite zato, da smo pač neke podatke dobivali iz vesolja, zdaj bomo delali satelite zato, da bomo pošiljali svoje odpadke. Baterije, ajde, čau. Samo eni satirični taj risen, ki v Futurami gledal, isto je bilo pač ideja, ok, smeti je ful, pošeljamo to v vesolje, ne, sam ti v našem osončju stvari servitirajo okoli, ne, to pač pošleš lahko enkrat nazaj, asteroid. Ja, si tako, tako, ko sme ti pošiljamo v vodo oziroma v morje, pa vidiš te obale polne plastike. Pač. Pa. Zdaj so te, očistimo morje, pa te akcije, to zanč, mislim, da je bilo 13 tisoč ton na enkrat največji ulov. Pač so naredili toliko veliko stvar, ampak to delajo dnevno, grabijo ven, ne, toliko smo že vnesnažili, no, ampak jaz mislim, jaz se bojim, da bo ta stvar, ker avti, ena stvar me je razveselila vmes, delajo drugo življenje za baterije, ki so že dosti zrabljene, ker ker v avtu pride, ne vem, nekje na 50%, je dokaj neuporabna ta baterija, čezmer je pa zelo uporabna, za recimo kot zalogovnik za energijo iz sončnih celic doma. To so začeli ful uporabljati. Ne? Tako, that makes sense. Ja, to je spet, to smo zdaj podaljšali pot do tega, da jo bo en odvrgu v morje ali pa v Afriko. Ne? Baterija je pač nevaren odpadek. Ne? Ja. Pa ful ga je težko reciklirati. Spet druga, še druga stvar, ki me je pa razveselila, pa je, da pač vse že delajo firme, ki reciklirajo. Ampak jaz mislim, da bo to treba ogromen subvencij strani držav, vlad, da bo to sploh funkcioniralo, ker baterija za eno Teslo je, ne vem, če si vsi predstavljali in če sta vidva videla, to so pač te ta male AA baterije so noter zložene in tega je noter tisoče. Ne? In to moraš reciklirati, moraš vsako ven vzeti, jo odvit, vse dati na prav faktorje in pol reciklira. Zelo, zelo dolgotrajen in zelo drag proces. Da ni proces. To un tip recikliranja, ki smo že tudi kakšne druge stvari reciklirali, pa so se pa najdele firme, ki so v bistvu napokale pa odpeljale v ta prvo jamo. Zasule pa pobrale subvencijo za se to, pa za, zalile čez pa. No, to je pa scenarij, ki me najbolj skrbi. No? Ker bo pač nekje se bo to zbiralo. Ker nekdo se bo v koristu s tem in ne bo te stvari naredil tako, kot bi mogel in pol smo naredili še večji ugljični. Zmer bojo taki ljudje, se verjetno bojo tudi regulirali na ta način, da... Ja, nekaj že pomisliš, kaj, laptop, telefon, ko zmanjka baterija zgubi kapaciteto, kaj, koliko je to še vreden? Vržeš v smeti in greš naprej, ne? Točno to, ne. Bojim se, da bo avto to postal. Pa ne bi smel, ne? A veš, že pri teh stvarih pač ne bi smel, ne? Pa bi mogel posebej ločevati, pa nevaren odpadek, pa v zbirni center nest, pa ne naredi, mislim, večina od nas tega ne naredi, jaz verjamem. Ja, jaz sploh iskren povejam,
Mislim, ne, jaz imam vse, prejšnje telefone. Jaz imam vse svoje telefone v zgodovini, kar jih imam, imam po mojem že doma. Ker imaš ono reglo? Ja, imam reglo, Nokia, ceglo, imam vse. Ker mi je ful težko to vršiti v smeti, tako kot si rekel. Niti ne vem, kako to reciklirati, kam. Vem, da določene firme zbirajo, da njim prineseš, pa ti v bistvu odkupujejo za 10-20 evrov sam. No, pa dobro, eni telefoni so zdaj že vredni, ne? Ja, so že dobili na vrednost. Če ne drugega za avto podstavil tu na Nokia, ta stava, ne? Ej, drugače, res, ja. Iz tistega to so enkrat testiral, so dali na, za zavorno ploščico nekih, ne, ne bila fora ali niso. Ne vem pa, kaj sem, sem gledal, mislim, da glih ene dva, tri dni nazaj sem videl na TikToku isto cel. Pa sta pa dve verzije. Ena je, da zabrenza, da avto prekucne, ki je toliko močen telefon, drugega pa čist glajsa. Aha, okay. Tista ta prva je boljša. Ja, itak. Ne, ja, to, pa to, kar si rekel, ne, pri baterijah, ne, sam sem navaren odpadek, tudi to, to, kar se zdaj dogaja na teh velikih čezoceankah, ne, kar pač en električen avto zagori in pol, ja, ja, in pogre vse. Gre vsi. In ba je, da je z enim gasilcem sem enkrat govoril, da ko to zagori, da to ne gori tako, kot pač smo vajeni pri navadnem avtomobilu, ki je zagorel, zgorel in si pogasil in to je bilo to. To v bistvu moraš še par dni biti zraven, zaradi tega, ker se te celice se prav tako odpirajo, ena za drugo. Mm. In ti že misliš, da si pogasil, sploh ne možeš gasiti z vodo, ne? Neke bazene potopijo, ne, sem lahko spraviš un bazen do avta. Ja, in, in te ladje, recimo, lani je bila ena, pa letos tudi, ne, zdaj čez poletje, teh ladij ne morejo rešiti. Tudi, prav... ki se potopijo, ne? To še kar gori naprej. Ja, in, in to, to je pač cela ladja, tist, mislim, to, to je ogromna ladja, ne? Se lahko na netu si pogledajte. V bistvu cela posadka zbeži dol in polijo, oni jo samo usmerjajo na nek del, kjer bo ona pač gorela potu, še kar nekaj časa. Gorela, ja, res, in to bo pač nekoč, bojo pol se potaplači tam potapljali in bojo gledali. Ne, šel gledati Titanic, šel gledati potopljene Tesla. Ja. Ne, zato, ker tam gor je, ne vem, veliko avtomobilov, veliko tudi drugih stvari, ne, pač tako, to je... No sej, a zdaj to je ena debata, ki so imeli tudi, pač takrat, ko je parni avto šel iz prometa, pa so vsi dvomali, pa ojoj, kaj bo z bencinskim, pa tako naprej, pa se bo to rešil, jaz močno upam na to, ker bi rad, da zemlja ostane še za moje otroke in naprej, pač sploh zaživeti, ne, ampak ful močno se bojim, da ne bo, ker bo pretežko vse to delati, pa pretežko prešaltati na to. Ne. Pa pustimo se presenetati, jaz verjamem, da bo, ker... Nimamo druge. Ja, dejansko. Upanje umira zadnje. Ja, ja. Pač, ker nimaš izbere, rataš zelo iznajdljiv. Ja. Ja. Je pa resno, da če, če se vrnem k tvojemu ta prvemu vprašanju, jaz mislim, da kar se tiče pa športa, bo pa elektromobilnost prinesla tistim, ki bojo, ki ne bojo tako, kot mi, moto, avto, moto, nostalgiki, in bo pa prinesla veliko več, kot jim je bencin lahko kadarkoli dal. Zaradi tega, ker že zdaj vidimo, dobro, mi smo fani Formule 1, ampak v Formuli E, ne, ti imaš, to je narejen na engagement, ne, se pravi, gledalci lahko glasujejo, kdo je do zdaj najboljš vozil in on dobi ekstra boost, oziroma lahko bolj, lahko električen motor bolj odklene. To so pa že v igri, skoraj Hunger Games. Viš, tukaj boš imel tako, kot zdaj recimo tudi na teh električnih kartingih, ne, by the way, imamo eno ful dobro firmo, ki dela proge za električne outinge, kartinge dol v Kopru, karting 360. To sem pa glih videl. Po celem svetu delajo proge, ampak te električni kartingi, ja, veš, zapelje na uno puščico, ki je zelena in mu da za ne vem koliko sekund boost in potem zapelješ na eno, ki ni te praviš. In to, to bo v eni fazi za ta, za ta gamerski, gamerski segment in to. In ti boš lahko gledalce na, na tok načinov veliko bolj pritegnil prvabo. Veš, kaj prej so bile, ok, sej vsebnosti bojo še vedno vlekala, tako kot so bile Sena, Šuma, interakcija druga. Ja, tle boš pa dejansko ti, a veš, in vsi smo vezani na te telefone in ti boš vmes lahko dejansko imel vpliv na, na neki, česar prej nisi imel, ne, razen tega, da si se drl pa zastavil. Plačal boš, ne. To pa nisem sploh povlačal. Plačal boš in to. In, in tudi te, a veš, in tudi te formule ne bojo počasnejše. Ne, to ne bojo.
Ja, ko gledaš te električne dirkalnike, pa to imajo zmogljivosti. Vse, že, če gledamo Rimac Nevera, ki smo del, to ima skoraj 2000 konjev. To je čist drug svet. Pa nas navdušence, verjamem, da bojo pa kupovali s tem, da bojo pa brutalne cifre prehajale noter. Mm. Da pač sploh ne boš več pomislil, ne vem, imaš današnjo Turbo S, tudi to brutalen avto, ampak tam bo nek povprečen avto, boš kupil za 60 jurjev, ga bo pač pojedel na cesti. Ja, s tem nas bojo kupovali, se mi zdi. Oziroma kupovali nas bojo, da boš kupil avto s 3-4 tisoč konji, in to je to, pač bo tist zabavno. Mm. Sicer kako je zabavno, ker v Neveri je pač kaj že dal full drift mode na 4 kolesa, v enem ovinku skupi vse 4 gume. Ja, itak, kaj škako je to navara. No dobro, nas potrebuje kupiti že s tem, če bodo dali serijsko masažo zico, pa bo to. Pa bo že rekel, v redu je. Ti sam os. Sej ne rabim unga brnenja. Ne. Ja. Ej, viš, kaj smo še mislili, če malo bolj na osebno raven. Prej, malo, ko smo se pripravljala, smo raziskvala, in ti si vozil, oziroma ti si bil v ekipi za Bob. Ja, tell me that story. Kaj, kako sploh, kako si do tega prišel, je to bilo nekaj, kar si hotel? In kako je imela sploh Slovenija Bob ekipo? Ja. A posto na Jamajko hodili tako. Skor. Ja. Ne, v bistvu je bilo tako, da smo bili sami šprinteri. Ja. In, to sem vas slišal, da so šprinterji zelo dobri za Bob. Ja, tudi tako, načeloma ali šprinterji ali v Ameriki, ameriški fuzbal. Se pravi, ti rabaš moč, hitrost, eksplozivnost. Tudi kakšni recimo metalci kugle, kopja, diska, to so te ljudje, ki morajo zgenerirati ful ene moči v parih korakih in to je pač pri Bobu pomemben. En od ustanoviteljev Bob ekipe je takrat vozil, je bil tudi šprinter, Matej Juhart, in je vozil za Hrvate in so se takrat tudi z njegovo pomočjo kvalificirali na olimpijske igre. Aha. In pol nas je navdušil in pol smo, valjda vsi šprinterji navdušeni, smo šli na Bob stezo, postavljali ful dobre čase na štartu, pol kar se vožnje tiče, pa tega je pa malo pešal, ampak pri Bobu je tako, da imaš ti recimo od končnega rezultata se razdeli po tretinah. Tretina je štart, tretina je, koliko imaš dober material, kaj smo bili najslabši, ker smo imeli res bobe, ki so lihko mi še skupaj stali. Pol pa, koliko je voznik dober. A ne? To je pa spet odvisen od financ, ki jih pa takrat ni bilo to, ker smo bili še večinoma študentje, čez leto si delal, po zim si pa vse, kar si vse, kar si zaslužil čez poletje, si zapravil. Ja. Ampak, lej, kar se pa tiče adrenalina, ki je v Bobu, vam pa povem, da ga nikjer drugje še nisem imel to. Ne? Ja. Ne, ni. Mislim, ko greš to hitro? Karkoli. Veš kaj, ni sam, da greš hitro. Jaz sem šel v dvosedu 143. Okay. Dobar, drugač to. To je zelo drugač. Mislim, ni zdaj to, veš, lej, skoraj vsak avto gre 200. Ja, okay, ne, itak, noben avto ne gre po takih ovinkih. Ja, ovinki so to, pač te sile, ki pritiskajo na te nagiba, in ti moraš vedeti, da nimaš bremsa. Ne? Se pravi, ti v Bobu... Niso vzadi. Ja, sam jih ne smeš med progo uporabljati, ker poškoduješ progo. To je sam za na koncu, da se ti ustaviš. Se pravi, po ciljni črti lahko bremzaš. Se pravi, na koncu je bolj grob led tudi. Pa... Ja, dokler te prvo ne zabremza. Na začetku sezone je povsod čist gladko in je na koncu težko ustaviti. Tako da gre tudi veliko predaleč, ne? Pa pol drsalke uničeš pa take stvari. In je fora, da v bistvu ti, če si predstavljaš, se pravi, Bob gre po progi, če greš na ravnost, a ne, drsalke so pa take, to niso špičaste, a ne? To je pač, to je radi. Je v mestu drsalki. In v bistvu ti voziš po tej kapeljci, ki se ustvari zaradi potencijalne energije, se ustvari tak film, vodni film po drsalki. In ti recimo, če greš po ravnem, pa zavijaš, ne bo Bob nič naredil razen tega, da te sprednje drsalke. Tako delajo, smer bo pa ista. In ti moraš vedno počakati, da priješ v vink, da pritisne sila, ker takrat, ko pa sila pritisne, ga pa ti lahko še usmerjaš. Se pravi, kaj greš na ravnost, greš na ravnost, kaj pa greš na ravnost, greš na ravnost. Na ravnini ne moš nič več narediti. In tudi v bistvu ti, pol, ko se navadaš sil, vse voziš, ti je vse na ravnost. A veš, tudi, ko si ti na steni tako, ti veš, levo je levo, desno je desno. Tebi se
Apps so v bistvu samo te, ja, perspektiva ista, sans sile se moraš navaditi preživeti, so pa tudi, ne vem, 3-4 geji, ne, se pravi 3x4-kratna lastna sila teže, ki pritisne na te, ne, tako da, ne vem, v Kenik zdaj je bil včasih en Wing, zdaj so ga spremenili, ker je malo bolj komercialna proga ratala tudi za turiste, pa tako, da jih vozijo, je bil en Wing Eco, zato, ker si slišal svoj izdih, ker si noter prišel, ker te res pač tako si šel noter in pol je kar naenkrat za 180 stopin obrnil. Ja. To je res, mislim, tako. Rato nižji za 10 centi. ja, te je potisno. To čisto ti zapirajo v taki stvari. Ja. Pa danes še obstaja slovenska bob ekipa? Ne, na žalost ne. Pa ste tekmovali na kakšnih malo bolj? Ja, mi smo vozili, jaz sem takrat pri bobu si dol časa mladinc, tako da sem še svetovno mladinsko vozil takrat. Mm. Pa evropski pokal, pa ameriški pokal. Tako da, tako, ful veliko enega sveta sem videl, kaj ga drugače ne bi s pomočjo boba. Tako da. Prej sem bil v atletki, tako da v atletki sem, se mi zdi, da v atletki sem prišel do ene točke, kad recimo ne bi mogel biti kaj bistveno boljši, pol v bobu se mi je pa en tak res tako, se mi je nasmejala sreča, sem malo podaljšal svojo športno pot. Ja. Pa še doživel veliko, no, tudi kar se tudi odrasel na nek način, veš, ja. Ful je drugač. Zimski športi so res, ti res dajo en nov vidik življenja, zato ker polet se da, ne, v zim si pa ti celo sezono z isto ekipo na minus 15, veš, imaš še ta segment vremena, imaš še ta segment mraza, imaš bob, ki tehta 150-200 kil, ki ga je treba prenašati okrog, šraufati, drgati in tako, no, je, ni samo tist, kar vidiš, kar voziš, ne, v bistvu si ti tudi sam svoj mehanik. Ja, in je, kljub temu, da sta sam dva ali pa štiri v štiri sedu, je ekipen šport, ne. Prav, more ekipa kar drug z drugim dihati. Tudi med samo vožnjo, ne, ni samo voznik, je pač cela ja, ekipa. Ja, res je, se pozna, veš, če imaš kakšnega, ki si imel kakšnega novega brakemana, ki ni poznal proge in se je pač boril s temi silami. In tako je sam bute, levo, ja, desno. Je nestabilno, ne, se je pa veš podoben kar na motorju ali pa ja, itak, ja. V avtu vihneno. Pa ne, na motorju se pa ful pozna, če je en že navajen, ok, zdaj v vink moram se nagant, ja, ja. Je lažje spedati, če pa en tako, pa drug ostane na desni, pa... Če pa je, a veš pa že, če je en trd, ne, če, ja. Če ga je strah, pa je sam namer, je že drugačna dinamika gor, ne, tako da... Zelo. Ja, ja, tako da bob je, lej, nizko oglično prevozno sredstvo. Mm. Ja, v bistvu. To, evo, prihodnost, za tovornake. Ja. Ne, drugače, za tovornake pa po mojem, mislim, to, kar sem jaz gledal v teh študij, ok, vodik, ali pa ta indukcijska, ali pa da jih damo na vlak, ne, tiskaj ni treba, da se vod po avtocestah. Ja. Mislim, ne, pa razumem, da je treba pol na koncu še odpelati eno traso, se pravi, da priješ ti do neke trgovine ali pa skladišča. Ta indukcijska linija, veš, če imaš ti, da bi imel res električne avtomobile, ne vem, koliko to kaj seva. Ne. To bi bila rešitev drugače za tudi za električne avte, problem je razdalja od tal. To bi mogel, te tovornaki bi mogli biti, ne vem, do 12 cm, mislim, da je še ja, ali pa da bi njih izpustil dol. Ja, da bi takrat, ja, veš, da bi... Se, pač bi bili na blazinah in bi se čist spustil, bi šlo, ampak vsak centimeter eksponentno zgubla, koliko grelo. Ali pa tako, kot tramvaj, veš, se ti bi... Ja. Ti bi se lov zaklopil, ne, nekaj bi se zahaklo, ne. Pa meglev, se je neozgoja. Ja. Vse to, ne, vse to je bilo ful razmišljanje, ne vem pa kam je šlo to razmišljanje. Govorili se je o celih odsekih avtocest, da bi pač bilo in da bi vsi se vmes napolnili, ne, oziroma bi najbrž imel opcijo, a boš le plačal 30 evrov, pa se napolnil, ali ne, zdaj pol, se ali pa se ne, ne. Verjamem, da bi bila ta opcija daleč najdražja za polniti, ampak dost boljš, k s kričečim otrokom 45 minut čakati oziroma še celo več. Ne, Mislim, pa, veš, ne, lej, mogoče je to stvar, ki je za razmišljati, veš, ko se razmišlja o širitvi avtoceste, veš, da neke te stvari, pa tudi če so zdaj na začetku še testne ali pa po povojih, da že narediš, ne vem, predpripravo, kako to noter vključati, ali pa že noter vključiš, pa najdeš, veš, se, tle so firme, ki so pripravljene ful vlagati, niso samo državne subvencije, veš, so tudi
veliki elektrokonglomerati, ki iščejo, ne vem, trase, avtoceste, kjer bojo oni testirali to. Mm-hmm. Zakaj se, ja, veš, ne bi mi klejavali pa rekli, ej, nam je pa to cool, ne? Ja, ja to je res. Čisto avtomobilistično vprašanje oziroma za avtomobilističnega navdušenca, a planiraš oziroma imaš cilj v življenju nek določen avto še imeti, ali vikend avto, ali dnevni avto, neki bolj za dušo, ali si boš bolj v motorističnih vodah? A veš kaj, vedno sem, skozi sem mislil, da ja, mislim, skozi imam plane, mislim, če bi vse plane realiziral, a ne, pol bi imel, ne vem, pred 20-ih Forda Mustanga, pred 30-ih bi imel Porsche, tam okoli 20, sem jaz isto v Mustangu razmišljal. Porsche 911, ko pol verjeten pri 40-ih bi bil že kakšen Bentley ali pa Rolls Royce. Ja, tega, gospodi, ne. Koliko bi me hrbet bolel, a pol pri 50-ih je pol že uno, ki se ti obrne, pa verjetno rabiš kakšen roadster, oziroma to, v tem stilu naših severnih sosedov, takoj, ko otrok diplomira, si to lahko opazujeta na cestah, takoj, ko otrok diplomira, si ta pravi avstric kup enega kabrioleta. Ja, res. pa se pol z svojimi sivimi in ženinimi sivimi lasmi vozi po Evropi z njim. Ja. Pa naprej, ne, tako, mislim, lej, je pa jaz to mislim, da je čist prav, pa želje moraš imeti, pa plane moraš imeti. Ali pa če drugače vprašam, je en avto, ki bi ga res imel, pa all mogoče ni favorite. Trenutno dosegljiv, pa tako. Preveč jih je, preveč jih je, da bi naštevil. Bo treba hišo z parkiriščem za 10 avtov. Mislim, lej, a veš, mi smo vsi izrasli v časih, ki je bila res ena avtoromantika, ne. Ker smo vsi sanjali o Ferrariju, praktično kjeromkoli se ni modela, ki v tistem času, ki bi bil res slab. Pa vsi smo sanjali v 911-ki, pa vsi smo v enem trenutku sanjali o Defenderju, pa o Mercedesu G-klasi. A veš, pa, lej, mislim, a veš, tako da je ful težko reči, ne, a enega, ali drugega, ali vse, verjetno vse, sam kako bi pa pol to vozil, pa koliko je to racionalno. V bistvu ful je enega finančnega vložka povezanega, ne samo s tem, da kupaš avto, ampak da tudi skrbiš zanga, da pol ni na koncu, ne vem, po 20-ih letih sam še za odpad, ampak da, mislim, jaz imam res... Časovnega vložka je še veliko, no, to sem sploh, odkar sem oče videl, da ta časovni del je res tist, ki te bremeni skor. To mislim, da, ki postaneš oče, začneš stvari malo bolj racionalizirati. No. Tako da jaz sem v bistvu po eni strani kar malo vesel, včasih se vdahnem, da nisem imel, ker recimo v mojih 20-ih, a ne, tam nekje od 18-ga pa do 25-ga, so bili te avtomobili še kar dostopni. Ja. Se pravi, si ti dobil tudi kakšno 911-ko za relativno v redu denar, tudi kakšnega Mustanga, recimo, če si ga iz Amerike pripelil. To so bili, ne vem, takrat, da je Mustangi po 15 tisoč, veš, recimo... To se pa spomnim. Recimo 911, ko si ti dobil, kdaj že, košno, 996, ko... 996 so... 25. To takrat sem še jaz gledal, 23. Ja, 996 Turbo S, ročni, si ga dobil za 50 dobrega. Zdaj, teh časov že zdavni ni več, ne, ampak ja. Ne, ampak ja, in je fora, da po eni strani sem kar malo vesel, da v tistem času nisem imel ne jajc pa ne denarja, da bi te finančne malverzacije spelil čez. Zaradi tega, ka pola, veš, v eni fazi sem začel ugotavljati tako kot ti, ne, da nimam časa, že ta motor bi ful rad več vozil, kot ga vozim. Pa ga probam vsak trenutek, ker je malo lepše vreme, pa kar dolgo sezono, ampak malo začnem sezono. Ampak je fora, da bi ga lahko več vozil. In če bi imel zdaj še en ali pa dva avtomobila v garaži, bi bila pa res samo v garaži. In ta dva avtomobila moraš kljub temu, tudi če jih ne bi registriral, če ne bi imel tega stroška registriranja pa zavarovanja, bi moraš ta dva avtomobila voziti. Pač zaradi tega, ker pač vse dihtunge pa vse stvari, če stoji, je najslabši. Če stoji, je konc in jih moraš servisirati. Jaz pa tudi nimam tega časa neznanja, da bi jih sam serviseril. Še jaz strošek je tle, ker sem ga pa jaz poznal, gume. Športen avto, kljub temu, da imaš ti profila še 8 mm, ker nisi naredil niti jurja kilometrov, mogoče v 7 letih,
ampak guma je pa neuporabna, ja, ratala, ne? Razen za kakšen drift seanso ali pa kaj. Jajčasta rata. To može. Ja, pa trda, nimaš več oprijema. Ja, tudi pri driftu guma po določenih letih rata res trda in pa je kaj plastika. Sandersi. Tako da ne, imaš čist prav, ja. Pa ful zanimiv, kaj si rekel, ne, v mladosti bi imel določene avte, pa pol, ko si star, si jih prvoščaš, pa tako, kako je življenje, glih v kontra obrne, ne. Takrat, ko bi najbolj imel, itak ne moreš imeti, ja, takrat, ko si pa lahko že prvoščaš, si pa ja, pač svojo staro sivo ženo daš zraven, pa ti star, že malo mogoče debel, sključen si v tem avtom. To narava poskrbi zate, ne. Narava na ta način poskrbi zate, zato, ker če bi ti pri 20-ih kupil en avto, ki ga ne bi vladil. In to se zdaj dogaja in jaz redno spremljam in na TikToku in na YouTubeu, kako si ljudje kupijo McLarene, Lambote, Ferrarije in jih ne znajo voziti. Veš, ker ti moraš vedeti, da avto, ki ima že več kot 300 konj, kaj si pregovoril, kaj pa še le 700, 800 konj, že ko ga ti navzdol šaltaš, ti zapleš. Moraš volan držati, pa moraš gledati, kaj bo zgodilo. Veš, ker meni ni bilo jasen, kako, včasih pri sem bil toliko v automobilizmu, kako lahko nekomu rit odnese pri 50 na uro. Pri takem avtu, če še malo slaba cesta ali pa gume, Ne, pa še recimo, kaj se dogaja v današnjem času, ne, TikTokov, Instagramov, vse to, kaj je prva stvar, ko se en usede v tak avto? Čist absolutno prva. Kaj naredi? Cold start. Ok. Telefon v roko in iz prve snema, gleda v telefon, ne na cesto, ne nač, kaj se drugega dogaja. In to in potem štarta in se voz po možnosti drifta. Vidim najstnike, ki pač kupijo stare BMW-je in skoraj prve stvari so, gleda skozi telefon in drifta, lovi avto, nima pojma, ne ve nič. Če mora pokazati, da ima bembaro. Ja, ampak pokazati mora nek zvok, neko izkušnjo, to je bolj važno ratel, kakor karkoli drugega. Ja, ni šel to narediti na progo ali pa ni rekel kolegu, da me posnem. Ampak avte se je v večini primerov vedno kupovali zato, da impresioniraš druge. Ne? Ja, drugo, ampak zdaj tu je že res nevarno. Zdaj imaš po cesti imaš določen procent kar visok avtov, ki je pač pozornost na ekranu med tem, ko voz pa celo dela nevarnost. Nevarna dejanja. Ni tako, da razumem, je veliko tega, da ljudje celo Instagram storije gledajo med tem, ko vozijo tle, pa nekdo prav avto je skontrole. Ljudi, ki maile odpisujejo v mestu vožnje. Ja. To je prav neverjeten. Pa to na avtocesti, ko vidiš. Ko se peloš mim, jaz sem toliko že prevozil na avtocesti, da točno vem, kva človek dela. Ja. Ali spi, ali na telefonu, ali pa pač zblojen. Ker začne plesati avto in pa ga tako popravi. In ga tako popravi. Takrat vem, da je na telefonu in vsakeč, ko se zapelaš mim. To je noro. Ne? Jaz mislim, da ja. In raven z tega vidika nas v bistvu to staranje nas rešuje zaradi tega, ker če bi ti ali pa jaz, ali pa če bi večina nas kupila naš najljubši avto ali pa tistega, ki bi si ga želel pri 20-ih letih, mogoče ne bi čakali 30. To je res. Evo pa mogoče še čist za konc ena, gledam tudi, da si zelo velik v avtomobilizmu, si novinar, voditelj, oddaj o avtomobilizmu. Kakšna anekdota zelo zanimiva povezana z avti, motori? Kaj pa vem, zanimiva anekdota. Mogoče tega ne ve veliko ljudi, ampak v bistvu prvo oddajo avtomobilnosti, ki smo jo snemali. Koliko je zdaj to? 8 let nazaj, prav na prvem snemanju, mi je uspel butant avto, ki smo ga snemali. A res? Kjer avto? Veš, kjer je bil? Nis povedal, pa ne smeš zdaj povedal. Ne. To pa vedno in nimam, mislim, če tako, se mi zdi, da v življenju prej, dvigneš roko, pa priznaš, da se ga nekje usrav. Manjše so posledice in tega se držim že skozi. Veš, kaj je bil? Fiat 500L. Dobre. Veš, kaj je? Snemali smo pred enim shopping centrom in se veš, kako je na snemanju 15-krat not, 15-krat ven in potem sem jaz vam prišel iz avta in nekaj povedal. In v eni fazi je se enega korita. En velik betonski korit je bil za rože.
In ker sem šel v Rikvart, sam delil. In jaz sem tako zašvicu res. A veš, kako je prvič, first day on the job, ja, itak, ja. Pa avtomobilsko vdaje. Sem rekel, ja, Andrej Brgles pa Miha Mrlak sta bila takrat zran. Ja. In sem rekel, jo, če mu pa jaz še kakšno vdajo vodu, to pa. Ampak sta bila zelo skulerana, ja. A veš, sta takrat rekla, lej, pač nimaš kaj, to se zgodi. Krstil ste vdajo, to je to. Ja. Sam to, da veš, vsakeč, kad ti avto posodam, točno samo o tem razmišljam, cel caj. Ne, to točno o tej zgodbi, ampak o takem scenariju. Ali pa še kakšno je hujše. Ja. Ja, ne morem si pomagati. Jaz imam tokrat te avte, ki jih imam, tudi te, kad ti posodam, ne, da pač, ne vem, mene skumina cel dan, pol, ker razmišljam, ne, kaj verjamo, se zgodi, pa kaj se. To je, veš kaj, to je... Preveč imam rad te avte, no, to je to. Avtomobili so racionalna stvar. Vsak proba prepričevati v nasprotnem, jaz mislim, da ga nima. No. Mm. Zato, ker v trenutku, ko ti kupaš en avto s svojim narjem, pa ni nujno, da ga kupaš, ker jaz sem imel tudi že kdaj kakšen služben avto, ker sem se toliko navezil na njega, da bi ga odkupil, tako, pa bi ga imel doma v garaži pa za njega pazil. Ampak mislim, to je pač en del tebe postane. Ne? Še posebej, če je nekaj, ki si dolg časa želel. Ja, veliko delov pa se odpovedoval, pa tako naprej. Je odvisen, ker marsikdo ni tak. Ne? Marsikdo ima avto za prevozno sredstvo, tudi če ga malo butne, če feltno zdrgne, oziroma celo mogoče reče, jaz imam višji avto, zato da lahko pločnike jaham, pa tako naprej, je drugo. Ne? Ampak ja, med nami pa je to je vse en malo bolj čustvena povezava z kosom pleha, kar je težko razjasniti marsikomu drugemu, ne? Ampak... Yeah. To je tako, ko bi rekel, hrano imam sam zato, da sem sit. Yeah. Jaz jem sam zato, da sem sit. Yeah. Dobar, včasih že ne. Bodybuilder... Včasih že kaj noter butneš, pa si tako. Marsik... Ne moraš, a moraš. Vrhunski šport nekaj dostkrat tretirajo tako, ne? Večino časa. Ne? Pač kot najboljše gorivo možno za njegov motor. Ne? Kako v avto dajemo najboljše možno gorivo, tudi on tako gleda. Ne? Večina pa nas jaz sploh tudi v prostem času, tudi ta ekstremni športnik, verjamem, da... Cirati prvoščke. Ja, samo on se tudi recimo pri šoferih, ne? Ja. On se tudi, ne vem, koliko se lahko naveže na nek bolid, ali na nek motor. Zato, ko bojo v tam njegovi mehaniki, pa vsi, ki spremljajo, videli, ta motor se ne obnese toliko dober, ka un ga bo zamenil. Ne? In, ja, to je res. Ali pa tole, ali pa sred sezone. In tako, ne vem. Mogoče jaz isto gledam na svoj drift avto, ne. Dost folk je na svoj avto, pol drift avto navezan. Pač, meni je samo to ena zabava, s katero lahko šeram s drugimi odmi, ker itak vem, da se bo slejka prej uničil, slejka prej bo treba popravljati, tako da bi bil navezan čustveno na njega. Nimaš ga že pet let ali pa kaj tazga, kaj boš imel del časa, mislim, da boš. Pa kaj boš noter postil veliko frustracij, veliko tudi dosežkov, pa kakšne. Ja. Ko ti bo uspel nek mejnik preseči, pa to mislim, da se navežeš. No. Ne, to morda kakšnega profiča, da tam imela kle na tem sedežu, ga vprašta točno to. Ja, v bistvu je. Koliko se navežeš na to, pa koliko ti je težko naslednjo sezono, ko pa pride nov? Ja. To ti je pa moje vsakmo primeru, že zato, ko si navajen na platformo tako, ko si vozil en let, pa se zamenja platforma na drugo. Odvisim, koliko ti posodabla je vmes. Ne? Zdaj, če je to nek profi, ki se sam financira, verjamem, da nima nekih orang sprememb. Ja. Če pa je to del orang ekipe svetovnega ranga, tam pa mislim, da ima določen del besede do tega, kakšen je njegov bolid, pa vse večino pa ne. Večino pa računalniki in inženirji. Vemo, recimo Lewis Hamilton, a ti je to tako, kako prijaš v službo, ko se usedeš na stol pred računalnik, pa ti vse enke računalnike itak moraš narediti nekaj, kar je treba narediti. Ali ti je to, danes bova pa... mislim, da oni vse en pa doživljajo čustva do določene dobe, do neko nostalgijo. Vse en, ko pa gledaš, ne vem, v roku pet let, se pa toliko spremeni od štarta do konca, da, ne vem, pač iz določene dobe gleda vse en mogoče z določenim, ne vem, čustvi, tist bolid, motor, whatever. To je res. Tako, kot mi gledamo na avtomobile. Yeah. A veš, pa tako, kot bojo naši otroci gledali na avtomobile, s katerimi bodo oni odraščali. Yeah. Zdaj, če bodo imeli, veš, strong influence, pač s tvoje ali pa moje, ali pa tvoje strani,
pol bojo odnesli malo več, ampak se tako je povsod. Tako je tudi pri glasbi, ne? A veš, se ti vedno gojiš neko afiniteto do glasbe pa do ustvarjalcev, a veš, te ta novi ne znajo repata, ne? Te ta, ta novi ne znajo več peta, a veš, kako so v naših cajtih. Ne? Vedno in, je to, je. Ko pa naša mularija zrasla, bojo pa rekel, je mah, je, pa kva je to, je. Čeprav Nina Simon bo vedno Nina Simona. Pa Dr. Dre, bo zmer Dr. Dre. Jep. Pa Damjan Murko bo zmer Damjan. Uf. Let's not get started. ja, neč, po moje, da je to to. Hvala, ker si se nama pridružil. Ej, hvala za debato. Se pogovarja. Za zelo zanimivo debato, zanimivo anekdota, pa kar velik fun factov. Ne, tako da. Po moje, smo kar obdelali. Drugač pa vabljeni za naslednjo epizodo, ki bova naredila še ne veva kaj s paskom, ampak nekak probavava zadevo obkrožiti tako, da konstantno menjava goste, kdaj bova sama, kdaj se bo šla pele, kdaj bomo še na drkelišče, vsega pomalo, tako da če bi radi karkoli tega videli, napište v komentar. Pa naročite se seveda. Linkite, šerite, subscribeite. Ko že, like, share, subscribe. Samo ne znam povejati zdaj, kaj vse preč na hit. Tako. To je to. To je to. Čau. Čau, vidimo. Zmaga. Super. Koga je bilo to dolgo?